Pomen akcije je ozaveščanje, kako pomembna je aktivna uporaba varnostnega pasu, ker pomembno prispeva k zmanjšanju tveganja za neželenimi posledicami. Pri lažjih telesnih poškodbah, pri otrocih je to zmanjšanje za smrtnost med 55 in 60 odstotki. Samo pri hitrosti 7 km na uro bi se lahko teoretično, torej hipotetično, zadržali za rokami. Otroci morajo biti med vožnjo prav v vsakem vozilu in prav na vsaki vožnji zavarovani z varnostnim pasom oziroma manjši od 140 cm, tudi zavarovani v posebnih otroških varnostnih sedežih. Seveda si pa vsi skup želimo osvestiti ljudi, da varnostni pas uporabljajo in da ne potrebujejo posebnega nadzora za to in da so vedno pripeti brez izgovorov